Modul 4. Poslovni bonton. Drugi del. Oblačila. Videz je pomemben. Ko greste na razgovor, sestanek, v službo, pojdite urejeni, s čistimi in zlikanimi oblačili, sveže opranimi lasmi in urejenimi nohti. Ni potrebno, da imate nova oblačila, ampak naj bodo čista in urejena. Primer: zaposlitveni razgovor. Pred vsakim razgovorom se je vedno dobro pozanimati o politiki oblačenja, ki jo imajo v tistem podjetju. Že na ta način pokažete, da sodite v določeno delovno okolje in to naredi vtis na bodočega delodajalca. Pojdite do podjetja kakšen dan, dva prej in si oglejte, kako so ljudje tam oblečeni. Sledi nekaj osnovnih smernic, kaj je v redu in čemu se izogibamo. Za ženske. Klasika. Ni potrebno veliko razlage, barvna usklajenost oblačil, dodatkov in tako naprej. Zmernost pri vsem. Mogoče malo bolj podrobno o tem, kaj za ženske da. Kostim, krilo, hlačni, bluza, po možnosti svilena. Ramena naj bodo vedno zakrita. Barve na začetku temno modra, siva. Več o barvah bomo povedali kasneje. Čevlji naj bodo zaprti spredaj in zadaj, ne glede na temperaturo, tudi če je zunaj 40 stopinj Celzija, čevlji morajo biti zaprti. V pisarni sta seveda najpogostejši kombinacija črna in modra, ki omogočata veliko kombinacij z belo, bež, svetlejšimi barvami. To deluje resno in elegantno. Nogavice, najlonke, vedno jih nosimo, barva pa naj se ujema z obleko in čevlji. Torbico uskladimo z obleko in čevlji in dosegli bomo zelo eleganten stil. Lahko pa greste v kontrasmer in dosežete nekakšen drugačen učinek. Nakit naj bo priložnosti primeren, okusen, naj ne bo preveč vpadljiv. Osnovni bonton pravi, da so dovoljeni nekako največ 4 kosi. Dodatki, ovratna ruta, rokavice, dežnik, šal v hladnejših mesecih. Ličila, zelo pomembna zadeva z ličili, ne pretiravajte, oči lahko zasenčite v toplih tonih, rjavih, bež. Ustnice naj bodo čim bolj nevtralno obarvane. Čemu pa se izogibamo? Mini krilo, globok dekolte, prosojne bluze, mrežaste nogavice, živalski vzorci takšni in drugačni. Kapri hlače oziroma 7-osminske hlače, pajkice, to ne sodi v poslovni svet. Umazani ponošeni čevlji in čevlji s previsoko peto. Umetni nohti z različnimi poslikavami. Močna ličila. Kar se tiče pirsingov na obrazu, vprašajček, ker seveda odvisno od tega, kje delate in kako delate. Moški, klasična poslovna oblačila. Vidimo, da ni nekih presežkov. Kaj da? Barve oblačil: temno modra, temno siva, črna, ponovno več o barvah kasneje. Suknjič in hlače naj bodo v enem barvnem odtenku. Pas praviloma usnjen, najprimernejša barva pasu je črna in zaponka je diskretna. Pod suknjičem lahko oblečete telovnik, srajca bela, svetlo modra, bež, kravate temne barve, diskretni vzorci, sega naj do pasu. Pri kombiniranju obleke, kravate in srajce naj se praviloma samo enkrat pojavi isti vzorec. Nogavice črne brez vzorca ali najmanj en odtenek temnejše od barve hlač. Dolžina naj bo temu primerna. Ne da prekrižate noge in se pokaže še kaj drugega razen hlač in nogavic. Čevlji klasični, vezalke črni. Klobuke sicer redko vidimo, če ga že nosite, naj bo seveda v skladu z vašo obleko. Modni dodatki za moške, zapestna ura, poročni prstan in pisalo. Čemu pa se moški izogibajte? Kratkim hlačam, umazanim ponošenim čevljem, neurejenim nohtom. Umazani lasje ne sodijo na delovno mesto. Džins hlače, po domače kavbojke, v razmislek. Ponovno, mogoče v bolj kreativnem poslu bodo seveda džins hlače popolnoma ustrezne.
Piercingi na obrazu, enaka zadeva. Še na kratko malo o psihologiji barv. Kaj sporočate? Črna barva predstavlja avtoriteto, je brezčasna in vas zoži. Siva barva ponazarja prefinjenost, samozavest, spominja nas na stare čase in je nevtralna. Bela barva je simbol za svetlobo, čistočo in preprostost. Rdeča barva je agresivna, ustvarja energijo. Kar rdeča barva naredi, je, da poudari vsak občutek, ne glede na to, ali je pozitiven ali pa negativen. Rubena barva na eni strani predstavlja nepremagljivost, svetlobo in zbranost, na drugi neresnost. Zelena barva je okolju prijazna, pomirja, osvežujoča in simbolizira lahko bogastvo. Modra barva predstavlja morje, ocean, umirjenost, je svežina in simbolizira tudi pripadnost podjetju. Vijolična barva pomeni razkošje, bogastvo, prefinjenost, pa tudi romantičnost. Rjava barva sporoča stabilnost, zanesljivost, genialnost in čvrstost. Za katero barvo oziroma kombinacijo barv se boste odločili, je seveda na vas. Predlagam pa, da si izberete oblačila, ki vam odgovarjajo tako po materialu, kroju, kot tudi barvi.